Zgodovinski zemljevidi pričajo, da je imela v preteklosti večina slovenskih vodotokov na voljo veliko več prostora. Z natančnimi modeli LIDAR lahko odkrijemo, kje so se oblikovale tako rekoč paleostruge. Tukaj je primer reke Mure, ki je izrazito meandrirala pred večjimi posegi človeka. Če to primerjamo z obstoječo Muro, je njeno korito poravnano, zaradi tega tudi spremljamo drugačne erozijske procese. Sama vodna zemljišča reke Struge, kot jih pa vidimo na tej sliki, pa so že dokaj razširjena oziroma skladno z našo zakonodajo, segajo do zunanjega roba nasipov, zaradi tega rezervacija vodnih zemljišč pri reki Muri dokaj široka. V 19. stoletju je bila polna meandrov tudi Pesnica. To, kar pa ta naslednja slika prikazuje, pa je izredno poravnana, regulirana, temu se reče meliorirana za potrebe kmetijstva dolina. Je pa to povezano z potrebami po prehranski neodvisnosti, ki je še posebej v 70. letih prejšnjega stoletja v okviru zelenega plana bila izrazito jasen in strateški cilj. Širša poplavna varnost pa je bil cilj, ki je zahteval okljuke reke Save. Ta je nekoč vjugala po širini 1 kilometra. V začetku 20. stoletja je bila reka Sava zregulirana in tukaj že vidimo, kako Sava zelo naravnih, dolgih potezih pod odstranjenimi meandri, poglobljenim koritom, to je bilo povezano tudi z gradnjo hidroelektrarne, je postala popolnoma drugačen vodotok. Zdaj Sava mora funkcionirati v koridorju širine slabih 100 metrov. Upravljanje voda vedno upošteva družbene cilje. Zaradi podnebnih sprememb strokovnjaki menijo, da bi morali vodotokom povečati obseg vodnih zemljišč. Za vzdrževanje vodotokov in drugih vodnih teles pa je zelo pomembno tudi priobalno zemljišče. To z vegetacijo skrbi za kakovost površinskih voda, ki jo določa dinamika hranil in organskih snovi. Primarni producenti, na primer alge, navzemajo anorganska hranila in jih tako pretvorijo v organsko snov. Na ta način ta hranila vstopijo v prehranjevalno mrežo. Živi organizmi odmirajo in nastane tako mrtva organska snov. Ta mrtva organska snov je podvržena delovanju bakterijam, ki jo razkrajajo in na ta način ponovno pretvorijo v anorganska hranila, tako je ta krog sklenjen. Pomembno je poudariti, da pri tem razkrajanju pride do porabe kisika. Bakterije pač potrebujejo kisik. In če je zadeva vodno telo v ravnovesju, ne pride do prevelike porabe kisika. Zaradi prevelikega vnosa hranil v vodno telo se poveča primarna produkcija. Vidimo jo kot cvetenje alg, zaradi katerih se je denimo Blejsko jezero že večkrat obarvalo rdeče. Posledici sta povečana količina organskih snovi in prevelika poraba kisika, ki ga za njihovo razgradnjo potrebujejo mikroorganizmi. Tako pride do pomankanja kisika za preostale organizme in drugih procesov, ki peljajo v degradacijo ekosistema. Vir hranil in organske snovi v vodno telo je neprečiščena odpadna voda, recimo iztoki iz greznice, potem različne ekonomske dejavnosti, tudi neurejena kanalizacija, če imamo recimo kanalizacijske razbremenilnike, ki razbremenjuje direktno v vodno telo, potem razno razne ribogojnice in tako naprej. Vse to je vir hranil. Na priobalnih zemljiščih pa prevelik vnos hranil in organskih snovi v vode preprečuje vegetacija. Raziskave kažejo, da 10 metrov širok listopadni gozd na priobalnem zemljišču zadrži 97% dušika in 78% fosforja. Najmanj učinkoviti so travniki, ki pa kljub samo zadržijo približno 30% hranil. Vegetacijski pasovi povezujejo kopenski in vodni ekosistem, ki je za samo ekologijo in za vse procese zelo pomemben. Če te vegetacijske pasove zamenjamo z kakršnimi koli drugimi utrjenimi površinami, seveda tega preprečevanja vnosa hranil ne bo.